Pozdravljeni. Sem psihoterapeut, sem oče dveh otrok, zakonski mož, še marsikaj bi se lahko našlo iz naslova vlog, ki jih izbiram v svojem življenju. Ena izmed njih, recimo, bolj en opis, pripis kot vloga, recimo, je bivši odvisnik. Sem tudi bivši odvisnik, nekdanji narkoman. Vse te vloge, vsa ta predstavitev vam kaj dosti resničnega o meni seveda ne pove. Me pa vsaj ta zadnja, ne, ta bivši odvisnik, poveže z enim delom moje zgodovine, ne, ker sem dejansko tam enih 20 let nazaj, sem 5 let preživel kot, živel kot heroinski odvisnik. Ne. Torej, heroinu sem na nek način, bil sem telesno zasvojen, heroinu sem delegiral ta primat, torej ta vrhunsko vlogo, ne, ekskluzivno vlogo pri zadovoljevanju mojih življenjskih potreb. Skratka, živel sem za naslednji šus in v naslednji šus projeciral vse možne potešitve in zadovolitve. Ne. Seveda s tem, ko sem rekel bivši odvisnik, nekdanji narkoman, sem pravzaprav izrekel herezijo, bogokletstvo. Ne. Ne v mojih očeh, ampak recimo zornega kota medicinske stroke, svetovne zdravstvene organizacije. Ne. Jaz opisujem svojo odvisnost kot vedenje. Oni pravijo, to ni vedenje, ne, to je stanje. Tvoja odvisnost je stanje, tvoja zasvojenost je stanje, ne, to je bolezen, torej, to je kronična bolezen, gre za okvaro tega mezolimbnega dopaminskega sistema, ne, gre za okvaro nagrajevalne poti v možganih, torej za okvaro tistega dela kemizma v tvojih možganih, ki skrbi za to, da ti lahko dosežeš zadovoljstvo in ugodje v svojem življenju. Ne, in če je ta pot okvarjena, ti tega ne moreš dosegati. Ne. Jaz sicer čisto ne razumem, kako gre to skupaj. Ne. Jaz že 20 let, ali pa recimo dobrih 17 let, da sem čisto natančen, nisem bil zadet, ne. Nisem vzel niti neke opiopodobne substance z ulice, niti kake institucionalizirane v zdravilo, temu podobne. Ne. In se vprašam, bi lahko teh 17 let preživel v skrajnem trpljenju. Ne. In tudi tukaj danes po tej definiciji, ne, torej, strašno trpim pred vami. Ne. In bi mi bilo zanimivo pogledati, no, to prepuščam vaši presoji seveda, ne, vaši zaznavi, vašim mislim, vašim občutkom, ne, če imate pred sabo skrajno trpečega človeka. Ne. Bi pa na to definicijo pogledal mogoče malo skozi očala te moje prve osebne izkušnje, ne, z enega insajderskega vidika, ne, in bi si sposodil en povzetek svojih abstinenčnih kriz, pa bi na tak način poskušal razmišljati o tem, koliko je za enega odvisnika recimo kontrolabilna to trpljenje oziroma to ugodje. Ne. Zdaj pa abstinenčna kriza je tisti skrajni moment, ne, to je tisto radikalno trpljenje, za katerega smo se naučili verjeti in razumeti preko medijev, umetnosti, stroke, z različnih virov informacij, ne, da je to pa res tisto trpljenje, tisto skrajno trpljenje, ki se ga ne da imeti pod nadzorom. Ne. Pa pogledajmo malo recimo, ne, v eno moje jutro, ko sem se zbudil na abstinenčni krizi, torej enih, kaj jaz vem, recimo 20 let nazaj, ne. Seveda, ko sem se zbudil v pomožnosti najhujšo možno frustracijo, kar sem jo lahko doživljal v tistem obdobju. Ne. Torej, na eni strani ta ideal, ne, ena polna brizga heroina, ki me čaka na nočni omarci, ne. Na drugi strani pa ta realnost, ne, torej, nimam niti heroina, nimam niti denarja, da bi si ga kupil. Ne. In to je bila za mene zelo huda frustracija. Ne. In sem se lotil na en čustven in boleč način, sem se soočil z njo, ne, kar pomeni, da sem hitro zlezel v eno vlogo žrtve, začel se, ne, torej, na nek način se nemočnega počutiti, se ukvarja s simptomi te abstinenčne krize. Ne, ti simptomi so svoj potencial bolečine. Ne, in potem sem začel prav rovariti potem in žokati po teh simptomih in seveda sem razplamtel bolečino, ne, in s to bolečino nekaj počel. Ne. Zdaj pa, a se je to meni dogajalo, ne? A sem jaz to dejansko počel? Ne? Pa če pogledamo v eno drugo, en tak primerček, ne, na eno drugo stran, pa si zamislite dojenčka, ki se zbudi lačen v sobi, pa mame ni zraven, ne? Kaj počne? Joče, kriči, terja svoje. Ne? In kak se sliši ta jok tega dojenčka? Kot da ga iz kože dajajo. Ne? Torej, zdi se, kot da je to trpljenje, mislim res, da je na robu življenja. Ne? On vso svoj ves potencial bolečine in stiske, kar zmore, vloži v ta jok in v to kričanje,
seveda s čisto jasnim namenom, da bo iz okolja potegnil tisto pomoč oziroma da bo iz okolja priklical potešitve, ki jih potrebuje za kontrolo svoje eksistence, svojih eksistencialnih potreb. In to je v njegovem primeru svoje učinkovito vedenje, ne, ker dejansko v normalnih okoliščinah mama pride v sobo, ne, in mu omogoči, da on zaznava parametre, preko katerih se poteši. Ne. Torej, že ko mama pride in ko ga dvigne v naročje, se že pomiri ne, in potem seveda mama tudi da joško ne, in še preden iz njenih prsti priteče mleko v njegov trebušček, je on že potešen zaradi tega, ker ima vse pod kontrolo. Na kak način je to dosegel? Kričal je s trpljenjem, ne, je terjal iz okolja te zadovolitve. Ne. Da se vrnemo k meni, kaj sem jaz počel na tisti krizi. Ne. Neka frustracija, neka nepotešenost, ne, temeljna nepotešenost za mene, ne. Pač v življenjskem kontekstu, ki sem si ga zbral, ne, kaj počnem, trpim in razpihujem potencijale svoje abstinenčne krize. Ne, in terjam, preko tega terjam in prosim in moledujem in molim k komu, kaj pa jaz vem, k nekemu stvarstvu, ne, neke osebe ni okrog mene življenju, ne, pač terjam to vesolsko joško polno heroina, da pride in da me poteši. Ne. Ampak jaz nisem dojenček, jaz sem odrasel in imam nek kapital, torej neka znanja, s katerimi lahko upravljam in dlje kot toliko takšno početje za mene ni smiselno. Ne. V enem trenutku se tudi ustavim in se rečem, poslušaj, zdaj, če bom s tem trpljenjem poskušal doseči nek pomemben cilj, bom še ob 10 zvečer ne, še vedno ležal v posteli in trpel in še vedno se ne bo iz univerzuma materializirala tale topla brizga heroina. Ne. In začnem racionalizirati, uporabljati znanja in tak dalje in se odločim, da bom mogel očitno prevzeti samo odgovornost za to, da poskrbim za sebe. Ne. Začnem razmišljati, kak, torej, oče, mama več ne dasta, ne, sorodniki več ne dajo, prijatelji ne dajo, znanci družinski ne dajo, kdorkoli že, skratka, ta malha je izpraznjena, ne, svojih stvari več nimam, da bi jih zamenjal ali pa prodal za heroin, ne, se pravi, kaj bo treba na ulico, kaj bi pa lahko na ulici počel, da bi prišel do tega, lahko prosjačim, ima predolg proces prezapleten, ne, se mi ne da, nisem motiviran za to, hoče kaj ukrado, na primer, ne, kaj takega, da ni prezahtevno, pa preveč tvegano, evo, bicikl, ne, to je šlo takrat v tistih časih, en mountain bike so bili moderni in so šli na sceni zelo dobro za, v tej menjavi za heroin, ne. In že s to idejo sem se počutil boljše, ne, se že s samimi simptomi, torej s potencijalom teh simptomov, torej samo krizo, si nisem imel prav, s temi bolečinami si nisem imel prav kaj započeti, zaradi tega, ker so me začele ovirati na poti, pri doseganju tistega cilja, ki ga zasledujem, na nek bolj učinkovit način. Torej, trpljenje se mi več ni zdelo toliko učinkovit način, kot pa neko delovanje, razmislek, projekt, akcija. Ne. In potem, ko sem šel dejansko na ulico in začel iskati lokacijo in bicikl in sem pred univerzo našel pravo stvar in zajahal tisti bicikl in ga uspešno odtujil ne, in bežal z kraja zločina s tem dragocenim plenom med nogami, ne. Pazi, sem se počutil odlično. Sem bil vesel, uspelo mi je, ne. Z različnih naslovov sem se počutil v redu, zato ker sem sebe doživljal kot kompetentnega človeka, ki je zmogel eno dosti zapleteno in zahtevno akcijo speljati. Ne. Pustimo zdaj, kolikaka je moralna vrednost vedenja. Ne. Jaz sem uspešno poskrbel za sebe s svojim mišljenjem, z izbiro svojih misli in svojih dejanj in tako dalje. Ne. Po drugi strani sem imel med nogami sredstvo, na katerega sem lahko računal, da bo dejansko me pripeljalo do tiste potešitve, torej do tiste heroinske zadetosti. Ne. Dilerja sem vmes že poklical in je res bil doma ne, in je rekel, da ima stav in da bo vse v redu, najkar pripeljem bicikl. Vse sem imel pod nadzorom. Ne. Jaz vam povem, da sem se počutil čudovito. Tistih malo nekaj potencijalov abstinenčne krize, kar sem jih zaznaval, sem jih pustil tam, da so sami za sebe, ker se nisem imel z njimi. Enostavno jih nisem potreboval. Na poti do dilerja sem si recimo celo zažvižgal ne, in tak skratka počutil sem se ful dobro. Ne. V tem trenutku pade definicija Svetovne zdravstvene organizacije o tem, da me pogojuje okvarjen mezolimbni dopaminski sistem, ki mi ne dovoljuje, da kot bolnik kronični odvisnik, kemični, ne zmorem dosegati zadovoljstva v svojem življenju. S čim sem ga dosegel? Svojo izbiro, svojimi mislimi. Del tega ravnanja je bilo zadovoljstvo, pa čeprav je bilo izhodišče abstinenčna kriza, ki načeloma ne bi smela dovoljevati užitka in zadovoljstva. Ne. No, potem v nadaljevanju, ne, če bi lahko potem me odrezali sliko od tukaj, ko sem si pri dilerju kuhal šus heroina in bi opazovali samo moj obraz,
In mojo mimiko in izraz na obrazu bi verjetno mislil, da opazujete enega tipa, ki sodeluje pri zelo prijetnem in učinkovitem religioznem obredu, ne, v tej moji zamaknjenosti, ne, če ne bi videli, da si kuham heroin spodaj. In tak izraz, ne, takšna aura verjetno pritiče človeku, ki dobro skrbi zase in je zadovoljen v tistem trenutku. Ne. Torej, s tem pade ta definicija Svetovne zdravstvene organizacije na nivo Larifarija. Ne. Nadalje, no, seveda, jaz sem nekoč življenju za tem početjem prekinil. Približno 17 let nazaj sem se dal zadnji šus, sem se nehal zadevati in zato sem imel razloge. Ne. In zakaj, če sem pa vendar ne ravno kar razlagam, da sem v okviru svoje narkomanske izkušnje ravno tak tešil svoje eksistencialne potrebe, kot ostali ljudje v svojih izbirah, izbiri svojih kontekstov življenjskih. Ne. Ampak nisem mogel, ne. Jaz pravim samo to, da sem pravzaprav, da me pri doseganju zadovoljstva ni oviral doben okvarjen možganski kemizem. Po drugi strani sem pa svoje življenjsko polje vseeno izprazno vseh tistih potencijalov, ne, preko katerih bi lahko dejansko potešil svojo potrebo po ljubezni, po enem ogledu vlastnih očeh, torej skozi sodelovanje z drugimi, ne, po eni zabavi in tako dalje, skratka temeljne eksistencialne potrebe. Vse sem stavil na enega paradnega konja in za to stavo, ne, torej za sledovanjem samo te heroinske zadovolitve, nisem skrbel za ostale odnose, projekte, okoliščine in so seveda šli. Moje realno polje je bilo prazno. Pogled na znotraj je bil podoben, ne. Jaz nisem delal na svojih potencijalih, nisem jih razvijal in je bil pogled na znotraj obupen. In to je bil trenutek, ne, v katerem jaz več nisem bil motiviran, da na tak način skrbim za sebe v življenju. Ne. In sem takrat razmišljal, eni dve alternativi sem imel dosti, bi rekel, drastični, no, oziroma taki radikalni, brezkompromisni, ne, sem izluščil v tem svojem odločanju. Ne, in na eni strani je bila torej smrt kot odrešiteljica, kot način, kak opraviti dokončno in učinkovito svojimi frustracijami, torej smrt v prepričanju ali pa v ideji, da je pravzaprav smrt pomeni razgraditev zavesti, ne, da bom potem v nezavesti, torej varen pred čutenjem in pred frustracijami. Ne. To nisem bil čisto siguren. Pa po drugi strani se očitno tudi nisem bil takrat zaradi tega, ker se mi je zdelo, da nisem preveril dovolj drugih poti, ki bi v svoji, recimo, da na teh poteh ne bi uspel doseči tistih ciljev, tistih hrepenen, ki bi jih želel, karkoli je že to bilo, ne, potem bi mogoče se mi zdelo upravičeno, da si vzamem življenje. Tako pa sem želel še prej poskusiti, tudi drugače. Ne. In ena izmed teh poti je bila pač pot skozi komuno. Ne. Potem sem se odločil, da grem v komuno in sem tam preživel naslednjih 5 let svojega življenja. Sva to je preobširna in prekompleksna zgodba, da bi jo zdaj tukaj delil z vami v tem okvirju. Ne. Ampak mogoče samo o tem, ne, nekaj bistvenih momentov oziroma spoznanj, nekaj, kar sem odnesel sabo v svojih življenjskih kufrih iz te izkušnje. Ne. Torej, tam sem se srečal sabo na en zelo boleč način. Namreč eno temeljnih pravil je bilo v komuni, torej nikoli sam, ne, nikoli dobene izolacije. Sva nisem imel tudi ne alkohola, drog, torej nisem imel na razpolago nič, da se omaknem iz odnosov, ki so postali temeljni poligon mojega dela na sebi, mojega učenja na sebi. Ne. In tu sem začel nekaj spoznavati potem. Ne. Začel sem spoznavati, da se poskušam potešiti preko kreiranja enih mask, enih varnih iluzij o sebi, enih podob o sebi, ki jih poskušam prodati v zameno za neko zadovoljstvo, za ogled, za ljubezen recimo. Ne. In se je celo lahko zgodilo, da so te podobe, ki sem jih spretno skreiral, iztržle neke učinke, neke aplauze recimo, ne, in tak dalje. Ampak resnični, autentični Zlatko, ne, je od zadaj za temi maskami ostajal sam, nepovezan, ne, z brezni, ki so se mu odpirala pod nogami, ne, skratka nepotešen v duši. Ne. In takrat sem se spet za trenutek spogledoval s smrtjo, ne, pa malo jadikoval v ideji, ne, da je za mene pač konec možnosti, da se potešim, če tu v komuni ne gre, ampak takrat sem hitro preskočil to fazo, ne, ker sem ugotovil, da bo treba tvegati, ne, da če se želim potešiti, moram razbiti te maske, odvreči te maske in sem iskal samo še način, kako to narediti na čisto konkretni ravni. Ne. In takrat sem ugotovil, da tista pot, ki jo jaz vidim, ne, da stopim iz te kletke, ne, da pač zaupanje, ne. Samo z izbiro zaupanja sem zmogel poskrbeti za sebe. Ne. Torej, iskanje gotovosti sem začel zaznavati, doživljati kot lovljenje samega sebe
za rep. Nikakor je nisem mogel doseči, nikakor nisem mogel doseči gotovosti, da bo vaš feedback tak, kot si ga ja želim, da se bi lahko počutil vrednega ali pa ljubljenega. Ne. Čim sem igral na to karto, sem začel prirejati svojo podobo pa iskati varnost ne, na tak način, da se omaknem iz odnosov. Ne. Torej sem rekel, tak, ne, malo vulgarno, da rečem, what the fuck, ne, in sem odvrgel te maske, in, ampak v istem trenutku sem se odločil za zaupanje v svoje potencijale, v ljudi, s katerimi sem se želel povezati, v stvarstvo samo, če hočete. Ne. In to je bil ta pomemben preboj, ta izkušnja je bila pomemben preboj v mojem življenju. Ne. Potem sem se naučil tudi drugih stvari. Ne. O ljubezni sem se naučil recimo nekaj. Ne. Sem se naučil tega, da je ljubezen to, kar pravzaprav je učinek tega, kar počnemo ob tebi, kar mislim ob tebi. Ne. Na kak način te negujem v sebi, na kak način ti zaupam v sebi, ne to, kar pričakujem od tebe, ta trgovina, ne, žrtev in pričakovanje in tak dalje. In to je bilo zelo pomembno spoznanje recimo. Ne. Naučil sem se, da sem pravzaprav svoboden človek, vedno bil in vedno bom, le da nisem znal ravnati s to svobodo, ne, da sem pravzaprav svobodno izbiral ne svobodo, ker je to pač služilo nekemu namenu, ki je bil na koncu v neki bolečini se realiziral ne, in tako dalje. Ne. Skratka, predvsem to zaupanje, ne, s katerim sem stopil v svet, s katerim sem stopil v odnose, spremajoč se takšnega, kot sem, je bil ta preboj, ta korak, ta moment nekega drugega rojstva v mojem življenju. Ne, in to, skratka, no, prvič me je mama, ne, drugič sem se pa sam. Hvala lepa.